tako, ne me pozabiti, no, ja, ne bom baby, ok, ampak spreminja se koncept, dosti tega, vršilec dolžnosti ve, da tukaj oddaja, ki se danes začenja imenovati v tem duhu, je pravzaprav ena res primarna oddaja, tega primarnega duha, in sicer oddaja od skupini The Beatles, ne kar skupini The Beatles gor, dol, leta 70, ne, o skupini The Beatles leta 1963, kajti to je leto, v katerem so skupina Beatles in vsi te njihovi privrženci povzročili Beatlemanijo. Prvo neko tako izbruh subkulture, bi lahko rekel. Prej so bile subkulture omejenejše, motoristi, iz te kritične mase, ki so jo sprožili The Beatles, je pa potem ratal marsikaj. Od fanov, nekateri so sicer verjetno ostali samo pri Beatlesih, ali pa marsikdo, ki je bil 16 let, leta, ne vem, 63 ali pa 13 let, ali pa 8 let, ga je to zelo, po mojem, označil. Konec koncev pa to deluje na nek način, mislim, da ima še vedno neke postsunke ali pa vpliv. Še Beatlemanija. Zakaj 6 let? Ker seveda slavi se izid She Loves You, je. Skladbe s tem je. 60 let. Podarkom, kar je amerikanščina. In McCartney je vprašal fotra, kako se mu zdi, je rekel, to ni dobro. Ja. Ga je zabil. Ja, to ni dobro, to ni angleško. Je, ampak ta je postal legitimacija generacije, bi rekel. Prav, ja, ta je, lahko slišimo naprimer kje. Želim si na Jamajko, konc koncev, ne. Je. Baraba, Jamajka te vabi. Tako da polet, avgusta polet so to izvedli, so dali ven komad, so pa oni že jeseni 62, se pravi leto prej, probali s komadom Love Me Do. Love Me Do ni bil hit številka 1, uvrstil se je tam na neko 17. mesto, pri čemer takrat niti še ni bilo lestvic nekih tako skupnih. Lestvice so temeljile pa na prodaji plošč. Tako da, dajmo Love Me Do, s čimer so se oni predstavljali so se tudi svojim primarnim adutom, orgelcami, ob super dobrem skupinskem petju, prepričljivo. Beatli? Come on. Love Me Do. Love me do, oh, love me do, love me do, you know I love you, I'll always be true, so please, love me do, oh, love me do. Someone to love
love me do. Ooh, love me do. Yeah, love me do. Ooh, love me do. Je, Love Me Do. Radio Žica in Blue, povej, naprej. Ne me je, pa nisem več blues, sem ti rekel, zdaj A ja, sem nisi. vršilc. A ja, vršilec. Vršilec A, dolžnosti. ja, ja. Lahko me kličeš, glej. Lahko me kličeš, Vršilec ne, dolžnosti. lahko me kličeš vršilec. Okay. Vršilec, ok, lahko me kličeš dolžnost. Lahko me kličeš vršilec dolžnosti. Okay. Lahko mi kličeš, kjer je dobra, dužnostnik. Ja, Dužnostniče. dužnošniče. Kdo je tukaj Bosanc? Dužnostniče. Ja, ok, Ja, dela tako, ja. ajde. To se mi zdi tako, tudi malo bolj lajbah, recimo, veš, tako vršilec dužnosti. A imaš eho? Ne, To moraš ob novi, Eho. ob tem, zdaj, ko načrtuješ ja. neko posodobitev, posodobitev, v ja. kateri by Eho. the way zahtevam knof, s katerim bom sam določal, kdaj se komad prekine, pa da se not kaj pove, ne pa mislim, ja. Ja, To je pa eho egoizem. nabav tudi, Ja. eho, da bomo, Ego. eho je povezan z egom, čeprav zamegli, pravzaprav, Sliko, ja. ga pa obenem poveča, ne, jasno. Osnovna fora cirku, a veš, Aha. da so imeli eho, ki še ni bilo vzvočenje. Ok. 60 let. Čakaj, ja, tako. Daj me noter spet, prosim te. Noter se, ko se je Ne, iztaknil. ja, aha, ok, thanksič. Zdaj pa ne dela ena slušalka. A, moj bog, kaj pa delaš? Ne? Aha, tukaj ta kontakt, Ok, ta kontakt jebe, ja. ok. Slab je. To si zdaj dobro izvedel, bravo. No, Oh, je, beautiful. Love me do, love me do. Zdaj, to je bilo kaj, leto 62, ne. Vladali so na lestvicah tipi kot seveda Elvis Presley, ja. Roy Orbison, Američani, naprimer, te vrste muzikantje in prejšnji rock'n'rollari, ki so jih te mladeniči v Angliji poslušali. Chuck Berry, Aha. Little Richard, predvsem. Chuck Berry mogoče malo bolj vplival na Rolling Stonese, Little Richard pa bolj na Beatlese. In tudi McCartney je, ker Little Richard je prišel na turnejo takrat, v unih časih, Ja. v Anglijo in je igral skupaj, mislim, da Beatles so igrali tudi na tej turneji z njimi, angleški. Aha. In mislim, da je McCartney snel pod inštrukcijami Little Richarda način kričanja, Aha. screamo, ker Little Richard je res screamer. Ja. How, Lucille, šiba, to je histerija huda, ne? Važi. Daj spomni me, večen izgubil sem nit. Delam. A? Moram biti fokusiran še na te. Jo, jaz škoda, da nimam eha. Ja. Skratka. Skratka, spoznajo se in The Beatles Ja. furajo svojo muziko. Potem, ko so posneli Love Me Do, ni dosegla nekega uspeha, 17. mesto. A počeprav, spoznal se jih je, ne? Ja. Je ta George Martin, ne? Ki je bil v principu, je bil on poverjenik založbe Aha. in iskal nove bende, hotel uspeti. In je rekel, ajmo probati še kaj, predlagal jim je nek komad, ko so ga pol posneli Gary and the Pacemakers. Aha. Oni so ustrajali pri svojem komadu. In to Please, please, please me. Plizli. Ja, komad, ne? Aha. To probajo snemati enkrat februarja 63. In to v 3 verzijah je komad. Na eni celo bobna nek drug studijski bobnar, pa ne Ringo Starr. Ja. In zdaj tukaj so tudi dileme, zdaj kjera je čista prava. V vsakem primeru obstajajo neke verzije brez orgels, ampak tudi ta, ki je šla ven, je seveda imela ta adut. Tako da dajmo zavrteti komad Please, please me. Please me.
my girl. I know you never even try, girl. Come on, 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 come on. Please, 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 oh yeah, like I please you. You don't need me to show the way, love. Why do I always have to say, love? Come on, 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 come on. Please, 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 oh yeah, like I please you. I don't wanna sound complaining, but you know there's always rain in my heart. In my heart, I do all the pleasing with you. It's so hard to reason with you. Oh yeah, why do you make me blue? Last night I said these words to my girl. I know you never even try, girl. Come on, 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 come on. Please, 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 oh yeah, like I please you. Please, oh yeah, like I please you. Please, oh yeah, like I please you. Idemo dalje, Radio Žica, vršioc dužnosti je tu i Beatli, 60 let. Ja, 60-ka. Skratka, spriletel te je vmes vprašanje klasično, Ja, kaj, kdo, a si bolj Beatles ali si bolj Stones? ali si Stones, To je ja. neko klasično staro vprašanje, čeprav bi se dal reči, da verjetno obstajajo tudi ljudje, ki nimajo te dileme, imajo dilemo Kings ali pa Animals. Aha. Recimo. Recimo Animals, meni osebno, mogoče imam bolj dilemo Beatles ali Animals. A niso Beatli prvi, mislim, začeli s tem zvokom sploh? Ja, seveda, brez Beatlov ni nič. Ja. Skratka, Beatli so tudi generacijsko. Ja, generacijsko. 3 leta, recimo Lennon 60, ta je 40, ta je 43, ne? Ja. Jagger. Ja. In ravno to, tudi oni so prej. Beatles nastanejo leta 1960 Ja. in potem grejo igrati 2 leti ali celo nekaj več celo, seveda, mislim, da celo več, v Hamburg, v pivnico. V pivnico brez ozvočenja, na Fršterkarje, une neke, ki so imeli, niso to bili, po mojem, niti Fenderje, kamoli Marshalli. Ne, to je neka robotija, EBT. In s tistim so mogli oni to preglasiti pivnico. In tam so oni izoblikovali svoj način igranja, ki je, recimo tudi že v prejšnjem komadu, se pravi, Please Me, smo lahko slišali, oni odigrajo tako narodnjaško. Ta pump imajo spodaj, narodno zabavno imajo celo. Ja, in obenem zelo naravnost. Oni so prvi, po mojem prvi, ko so začeli igrati naravnost, tudi punk igra naravnost. Se pravi, brez džeza. Vsi ostali, recimo muzikanti, od Elvisa Presleya, od Chuck Berryja, od teh ljudi, vsi ti ljudje so vedeli veliko, tudi zunaj rock'n'rolla, so bili jazz kitaristi, recimo. Vse je to izhajalo iz jazza še. Beatli so to prekinili. Oni z jazzom res nimajo veliko. Ja. Tudi se mogoče lahko strinjaš. Ja, seveda, mislim, mene so bili itak prvi. Zaradi tega sem te vprašal. Ja, Stonesi so neki, kar sem tudi jaz osebno doživel kasneje od Beatlov. Ja. Seveda lahko izbereš. Ampak v Beatlih se čuti nekaj, kar mogoče da so samo oni zapopadli, ker marsikoga mot. Čuti se radost. Oni imajo neverjetno radostne pesmi. Stonesi imajo že tako bolj darkerske pesmi. Malo darkerske, ja. Ja. Malo hudiča priziva. No, mislim, tudi Beatles potem grejo v sferičnost, ne.
hudo. Psihodeličnost. Ja. Ja. V tem primeru so bili pa Beatlečki še najbolj vroč band v Veliki Britaniji. Leta 63, ampak mislim, da kasneje jesen so šli prvič igrati na Švedsko. Prvi mednarodni nastop. Mislim, da so marca šli na prvo angleško turnejo, po parih mesecih. Treba je vedeti, da so v njih časih bendi igrali po 25-30 minut. To niso bili koncerti 1 uro. Tako, in potem se to njim začelo kopičati. Se pravi, please, please, please me, izide. Poleti. Ampak že poleti se pred studijem zaznava kopičenje državljank. Mladine. Ja, mladih britanskih državljank in tega je bilo vedno več. Predvsem državljanke so namreč prevladovale. Na začetku so verjetno bile mirne, potem razuzdane. Mislim, seveda, to se je potem razvil v marsikaj. Konec koncev, Aca Lukas, ki danes nastopa v najini soseščini, njega brez The Beatles in Beatlemanije verjetno ne bi bilo. Ne bi bilo, ja. Oziroma, bil bi kaj drugega. Zdi se mi, da so Beatles toliko nekaj pomembnega odprli. Temelj. Odprli nek duha. Duha, ki je začel potovati. Rock and roll. Ja, med seveda belo mularijo v Evropi. Rock and roll je bil že malo prej, ne, seveda. In grejo oni na to turnejo in predvsem George Martin je forsiral, da se gre posnet album, kar je bilo takrat dosti nenavadno. Niso snimali albume za najstniško občinstvo. Mislil se, da gre najstniško občinstvo na singlih bolj. No, oni posnamejo album, tako mislim, da je to v 10 urah so posneli vse skupaj za celo zadevo. To pomeni pol dneva. V toliko časa, danes v studijih, pa to, recimo, bobnar namesti svoje bobne. In jih tonski ta tehnik uglasi, da so oni tako, kot se hoče. Ne? Ja. No, The Beatles so posneli v 10 urah svoj prvi album. Leta 63. Tako da Please, please, please me je seveda že komad iz albuma. Mislim, da tudi Love Me Do. Zraven pa potem seveda, kaj imava... I saw her standing there. Ja, to je recimo en od komadov, ki je ključen v smislu za imeti rad The Beatles kot rock and roll band, ker je res ultimativen rock and roll komad. Ok, dajmo ga. 1, 2, 3, 4.
60 let prvega albuma. Povej. Ja, o rock'n'rollu so govorila, koliko so oni naravnost, pa koliko so prostodušni so, ne? Koliko so pravzaprav tudi narodno-zabavnjaški. Ta pump imajo, ne? Poskočeni so bend, ja. Ob jazzu tudi ni veliko bluza. To, kar so furali Stonesi, v bistvu. To, kar so furali Stonesi. Ja. Je pa ogromno rock'n'rolla. Ja, Tako. oni so ga direktno. Oni so ga direktno picnuli, ja. Skratka, februarja grejo oni v studio snemat neke komade, ki bojo išli na plošči. Kasneje, kot rečeno, pa poleti, izide tudi skladba She Loves You, je. Ključna skladba, Ja. zaradi je. Ta je, kar pomeni yes, potrjujem, ja, gremo ga biksat, Ja. levo, desno, pristanek, ne, je. Je postal, kot rečeno, neka taka fraza, ki se je širila po svetu. V Franciji, na primer, si dobil žanr, glasbeni žanr, yes. To so bila dekleta, pretežno kakšne take lepe manekenčice, kot Jetem, Gainsbourg, pa to, Jean Birkin, pa to, pa naprimer Hardy je ena od punc, na katere so te angleški rockerji tako otožni so bili, no. Otožni so bili. Ja, in tem dekletom, ki so izvajale te francoske komade, se je rekli yes. Ali pa yes, no, tako nekaj takega. Zaradi tega She Loves You, je. Zanimivo. Tudi še ena posebnost, o tem oni govorijo v tretji osebi, ne, zdaj, a veš, ne, ona, ne, she loves you, ne. Prej so bili skozi na prvo. Please me. Ja. Ja. In tudi, ker s please me, tudi niso oni nek game izvedeli. She Loves You je prelomen komad. Tako da, dajmo zavrteti. A jim je to pomagalo prebiti se na ameriški trg, ta komad? Ja, seveda. Ne, I wanna hold you tight. Ne, I wanna hold your hand. Je komad, ki je res čist prelomen. Okej. Dajmo She Loves You. Ja, ta... Je. You think you've lost your love? Well, I saw her yesterday. It's you she's thinking of, and she told me what to say. She said she loves you, and you know that can't be bad. Yes, she loves you, and you know you should be glad. She said you hurt her so, she almost lost her mind. But now she says she knows you're not the hurting kind. She says she loves you, and you know that can't be right. Yes, she loves you, and you know you should be glad. She loves you, yeah. She loves you, yeah. With a love like that, you know you should be glad. You know it's up to you. I think it's only fair. Frighten her to do. Apologize to her because she loves you, and you know that can't be bad. She loves you, and you know you should be glad. She loves you, yeah. She loves you, yeah. With a love like that, you know you should be glad. With a love like that, you know you should be glad. With a love like
you know you should be glad. If there's anything that you want, if there's anything I can Love me do, to je en komad, ki so ga drmnili tako vmes. Vmes, ja, pol zunaj teh albumov je bilo, najprej na začetku. Ja. Skratka, delali so skozi delali komade. Kot rečeno, George Martin je rekel, zdaj so se mi neizčrpen vir dobrih komadov. Dobri so bili. Gremo, pojači, gremo poslušati. Ajde. Vložite. and keep you by my side. I got lips that long to kiss you and keep you satisfied. If there's anything that you want, if there's anything I can do, just call on me and I'll send it along with love from me to you. From me to you, just call on me and I'll send it along with love from me to you. I got arms that long to hold you and keep you by my side. I got lips that long to kiss you and keep you satisfied. If there's anything that you want, if there's anything I can do, just call on me and I'll send it along with love from me to you, to you, to you. To you. Beatli, 60 let. Vršilec dolžnosti je na drugi strani. Ja, govoriva o resnem letu v zgodovini pop glasbe, po mojem enem najresnejših let v zgodovini pop glasbe. A ja? Sedi to tako nekako. Čeprav seveda tukaj bi bili ljudje, ki bi znali povedati, ne vem, kaj drugega še. Ampak jaz osebno sem zelo vezan prav na njih. Ja, ja. Ja, seveda. To so bili In začetki. naša generacija je Preboj. prav tako zelo izrazito vezana na njih, 180 enostavno. From Me to You smo poslušali. a ne? Ja. Ja. To je njihov prvi number one v Angliji. Prvi uradnik, ki je pokril vse tri neke lestvice, ki so se tam takrat dogajale. Napisali so ga pa v hotelski sobi na tej turneji neki angleški, ki so jo furali spomladi. Ko so se julija 1963 lotili snemanja skladbe She Loves You, piše v nekem članku, po kateri so jih nekateri imenovali Yes, že njih so nekateri poimenovali Yes, ja. So se na ulici pred studijem že pojavili najstnice. In pred zidom plošče Please, Please, Please Me, 23. augusta, je bilo danih 500,000 rezervacij za nakup plate. 500,000. 500 je ebenih tisoč, prijatelj. Oh moj bog. Menda se je prodajala neko obdobje 40 čukov na minuto. Tako, Ja. Hudo. hudobne cifre, jasno. Itak. Ja. In pa so šli posnet skratka ta album, vse so delali naenkrat, by the way. V hotelskih sobah so pisali, norišnica se je začela dogajati, ultimativna. Gre v studio, v katerem ploščo napolnijo s parimi priredbami, ki tudi kažejo približno kam so segali. Ne. Ja. Gremo tukaj zdaj, Taste of Honey je, mislim, da v igri, je tako. Twist and Shout ali Taste of Honey? Oba dva sta priredbi. Okay. Gremo Twist and Shout za vrtek. Okay, Twist and Seveda, še ena norost, ne. Beatli so bili prvi band, ki je kričal. Ja. Prej so kričali črnci, Little Richard, o tem smo že govorili. Ja. In Twist and Shout, to bo komad, v katerem bomo lahko slišali, kako oni kričijo. Kar je bilo isto, bi rekel, adiktivno. Ok. Twist and Shout. Twist and Shout. Well, shake it up, baby, now. Shake it up, baby.
Ustajmo, Hani. Ja, daj pustimo še Taste of Honey. Ma, dej povej kaj. No. No, ja, Taste of Honey, to je tak kavbojski komad. Ja. Bitli so potem v kasnejši fazi, Norwegian Wood, pa to, tudi uleteli na country. Mal bolj folk country, za razliko od Rolling Stonesov, ki so čez Burrito Brothers šefa Grahama Parsonsa Ja. uleteli v mal drug country. Tako bolj heroinski country je bil. Ta ni bil tok, ta je bil bolj clean. Taste of Honey. Oni so tam v tem Hamburgu morali igrati svašta. To si predstavljam, kot rečeno, brez ozvočenja, kar jih je pestil celo kariero, ta problem z ozvočenjem, Ja. ker morda, če bi že bili resnejši monitorji včasih, monitorji, to so te zvočniki na odru, ki omogočajo izvajalcu, da se sliši, Da se sliši, ja. kaj počne sploh. Če bi bila ta oprema bolj razvita v času The Beatles, pa še ni bila, ker se je razvila šele, ko so Rolling Stonesi šli, mislim, da 69 ali 68, ne mi drža, da bi se na turnejo svojo slavno, ki je spremenila vse, ceno kart, se je povišala na teh 60 nekih dolarjev tedanjih, danes je to tukaj, ja. Produkcijsko niso pripuščali lokalnim menedžerjem organizacije, ampak so šibali okrog svojo opremo. No, Rolling Stonesi so spremenili ta game. Predtem tega gamea ni bilo, štadionskega. The Beatles so na Shea Stadiumu v Združenih državah Amerike, 64 je tako, nastopili na ozvočenju, običajno na napovedovalskem ozvočenju, tem za rezultate Ja, stadionsko. stadionsko, ki pa že takrat je bilo nerazumljivo tudi gledalcem. Ja. In predstavljaj si, da ti igraš pred množico, ne vem, koliko je bilo tam teh, predvsem spet državljank, a tokrat ameriških, ne, mlajših, ki so kričale. One so bile glasnejše od njih. Odzvočenje. Seveda, Ja. oni niso mogli igrati od tega. Aha. Oni so bili kot v rudniku, čoveče. Fuck! In so to speljali, logično, ker so bili uigrani nenormalno. Ja. To, če si oni igrali 2 leti tega hamburgerja, zato ga tako omenjam. Ja. Če tam krigle so letele. Halo, leta 60. Ja. In tam so res, kot bi se rekel v južnoslovanščini, izpekli Suzanat. Ja, Taste of Honey. Taste of Honey je bil pa en teh tovrstnih komadov, iz tega, to približno so igrali takrat tam, tudi. Njihov prvi posnetek je imel My Bonnie is over the ocean, s Tony Sheridanom. To je malo prej. Oziroma, približno podobno, ampak niso oni to čisti. Se pravi, My Bonnie is over the ocean, to je narodna pesem. Dobro, Taste of Honey je pa kavbojka, gremo. gremo. Much sweeter than wine. Do-do-do-do. Do-do-do. I dream of your first kiss, and then I feel upon my lips again a taste of honey, a taste of honey, tasting much sweeter than wine. Wild will return, yes I will return. I'll come back for the honey and you. Do-do-do, do-do-do. Yours was the kiss that awoke my heart. There lingers still, though we're far apart, that taste of honey, a taste of honey, tasting much sweeter than wine.
Ja, evo, vršioc in sovršioc, tukaj Beatles so v obravnavi ob 60-letnici napeva skladbe Please, please, please me. Ja, v stiski smo s časom, tako da moramo pohiteti. V vsakem primeru, recimo, med drugimi komadi, ki so se zgodili tega leta, je seveda I wanna be your lover, baby, I wanna be your man. Zanimivo zato, ker so ga dali tudi Rolling Stonesom in imamo priložnost, na primeru tega komada, narediti neko malo primerjavico. Tako da se lotimo urgentno. Evo, Stonesi. Be your man. I wanna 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 be your man. Ok, Stonesi. Beatles verzija. A gremo zdaj, takoj? Umiksamo, takoj bom. Umiksi, lišče stari. Lahko ugotovimo, da so Stonesi še bolj naravnost. A res? Ja, a dava nazaj spet malo Bolj Beatles. pure. Ja, bolj primitiv. Ja, ovo je bolj speglano. To je že uglajena glasba. Ja, uglajeno, res. I wanna be a man. Beatles. Ja, resna ponudba, tako, Ja. z prve. Ja. Tukaj žal ni več Kalifornije z nami. Še vam bi znal povedati kaj na to tematiko, v smislu, kdo komu kaj daje, pa Aha. kdo od koga kaj jemlje. Aha. On zna tukaj korigirati to, ja, smer. I wanna be your lover, baby. Lep, logično, pa Lizal tudi, pa te fore. Aha. Ok. V jesen smo prišli, tudi oni so v leta 63 morali doživeti jesen, Ja. in so jo, Mhm. in doživeli so jo, doživeli so jo po mojem najbolj nepozabnih načinov. Po mojem, če si The Beatles, kjer ti je bil najbolj nor let, ali pa tako, sentiš nor, ker to je bil res začetek. Aha. Nor je bil postal kasneje, ko v začetku leta 64 grejo v ZDA, Aha. nastopati v Ed Sullivan show, Ja. kar je najbolj gledana oddaja še danes, tretja najbolj gledana v ZDA vseh Aha. časov, kar je pomenilo, da je ta bitlomanija od teh parih punc
pred študijem poleti Ja. preskočila v ZDA v pol leta. Mhm. Pol leta je bilo hop. In tisoče se. Ključen komad je Wanna Hold Your Hand. Ampak prej je šla konc leta snemana, pa mislim, da jeseni, plošča With the Beatles, Mhm. na kateri par, recimo meni najljubši komad od Beatles vseh časov, A ja? Don't Bother Me, ki je od Harrisona komad. Tako da temu zdaj Don't Bother Me, ker je res tak lep dodaten primer tistega, kar smo slišali mogoče tudi v Taste of Honey, ta njihov smisel za epskost. Okay. Okay. Evo ga. Don't bother me. Since she's been gone, I want no one to talk to me. It's not the same, but I'm to blame, it's plain to see. So go away, leave me alone, don't bother me. I can't believe that she would leave me on my own. It's just not right when every night I'm all alone. I've got no time for you right now, don't bother me. I know I'll never be the same if I don't get her back again, because I know she'll always be the only girl for me. But till she's here, please don't come near, just stay away. I'll let you know when she's come home. Until that day, don't come around, leave me alone, don't bother me. Ok, Radio Žica, vršilec dolžnosti, zgodba 60 let prvega albuma Beatlov. Nimamo danes veliko časa, tako da izvolite. Urgentno short stories, bi Yes. rekel naš friend Marin. I like it most. Jesen 63, skupina Beatles je posnela med drugim tudi skladbo I Wanna Hold Your Hand, kar je pa ključna skladba v toliko, da so s to skladbo se v Ameriki končno prebili. Probali so že prej, ampak I Wanna Hold Your Hand je dala ta nek. Če tako razmisliš o njih, to je res dober komad. To je res dober komad. Večina njihovih komadov je dobra. Itak da večina Moram komadov, priznati. ampak ta ima pa neko posebno moč. To ni neka orkestracija, niti je rock and roll, to je pop štikelček, ne. Ampak ne se piči. Ajmo, Idemo, hvala za pozornost. Vidimo se ob naslednji Čim prej. priložnosti. ko bomo imeli več časa. Vršilec dolžnosti z veseljem. Počasni. Ajde, Ajmo, čau. čau. Hold your hand. I wanna hold your hand. Oh, please say to me, let me be your man. And please say to me, you let me hold your hand. Let me hold your hand. I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love I can hide, I can hide, I can hide. Yeah, you got that something I think you'll understand when I say that something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside.
such a feeling that my love I can hide, I can hide, I can hide. Yeah, you got that something I think you'll understand. When I feel that something, I wanna hold your hand. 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 Spletni radio Žica.